Hvala za besedo. Dobar dan želim vsem. Najprej bi danes postavil pobudo. Strinjam se z eno izmed mojih predhodnic, da je delo Zavoda za turizem precej čudno. Namreč sam sem se oglasil pri novi direktorici tega zavoda in skušal dobiti od nje podatke o tem, kako bi naj bila porabljena sredstva v višini 320 tisoč evrov, ki smo jih mimo grede z rebalansom namenili za čarobni december v mestu Maribor. No in dva dni pred potrditvijo na svetu oziroma strani sveta tega zavoda sem se jaz tam oglasil in dva dni pred potrditvijo finančnih, bi rekel, odhodkov mi je direktorica dejala, da nima podatkov, na kak način bodo ta sredstva porabljena. No, to me je seveda, moram reči, močno začudilo, kajti če direktorica nima podatkov, kako bodo porabili 320 tisoč evrov za čarobni december, je vse skupaj kratko malo zelo čudno, ne? No, dva dni kasneje je zasedel svet zavoda, ki je sprejel pa še bolj čuden sklep. Namreč večino sredstev bi naj spet peljali preko NIP-e, ne? Torej podjetja, ki je, kot vemo, hčerinsko družbe Nigrad, seveda za podobno zgodbo kot pred leti, da se vsa, bi rekel, transparentnost zamegli. Moram reči, da me seveda to zelo čudi, zato dajem pobudo, da ne samo meni, ampak vsem članom mestnega sveta, takoj po končanju čarobnega decembra, ne, še vedno pravim, kako je ta december čaroben za mesto Maribor, bodo pokazali številke, predloži finančno poročilo o detaljni porabi sredstev tako NIP-e kot Zavoda za turizem. Prosim, da mi ne boste spet govorili, da je NIP-a, bi rekel, družba, v katero mestna občina Maribor ali pa vsej člani mestnega sveta nimamo vpogleda, to je narobe, gre za proračunska sredstva in želim, da dobim relevantne podatke, ne samo jaz, ampak ves mestni svet.